Na kaj pomislite, ko vam nekdo meni naše kraje? Na kavico v Portorožu, na skok v morje, sladoled na koprski promenadi? Vse to je res, ma slovenska Istra veliko več. Odkrite z mano. Sprehodite se med stoletnimi oljkami in okusite najboljše ekstra dviško oljčno olje na svetu. Pojdite in raziščite stare istrske vasice, kjer je čutiti, kot da se je čas ustavil. In mora biti, boste odkrili tudi kakšen starodaven zaklad, kot je cerkev Svete Trojice v Hrastovljah. Ustavite se in spoznajte istrska zelišča sredi skritih šavrinskih gričev. Spoznajte domačine, spoznajte Istrijane in prisluhnite njihovim štorijam. Slovenska Istra je tudi dežela refoška. Obiščite vinsko fontano v Marezigah in uživajte v žlahtni kapljici v prečudovitem razgledu. Vsi se sprašujemo, kako bomo potovali v prihodnje. Vsi si želimo spoznavati domačine, ohranjati naravo in okolje in podpirati tisto domače. Zato potujmo po Sloveniji sedaj, ker Slovenija je že v prihodnosti. Zdaj je čas za slovensko Istro.